Delo z nosom. V bistvu je ena zelo fajna aktivnost za vse njihove lastnike. Gre za aktivnost, kjer kuže, ki iščejo ven osebo ali predmet, je priporočljiva za čisto vse vrste psov, ne glede na velikost, starost, pasemski, ne pasemski, priporočljiva in dobrodošla čisto vsem kužekom. Gre za super fizično, sploh pa mentalno zaposlitev. V bistvu, kaj bomo pri tem dosegli, je, kužek se bo lažje sprostil, bolj bo utrujen, naučili bomo ga reševanja problemov, dvig samozavesti in samostojnosti. Koristno tudi zelo za stresne pse, ločitvena tesnoba, pse, ki imajo težave z fokusom, druge psihološke motnje, mirovanje, sploh v postoperativnem obdobju, kakšne lovske pasme. Je tudi aktivnost, katero se lahko ukvarjamo celo leto, sploh pa zato, ker lahko jo izvajamo zunaj, lahko jo izvajamo noter, lahko jo izvajamo zunaj na travi, v naravi, lahko tudi doma v prostoru, ko je deževno, v kakšnih igračah, lahko jih naredimo sami, lahko jih kupimo v trgovinah. V bistvu vse, kaj rabimo, je ali igrača in ali hrano, katera našemu kužeku najbolj diši. Za začetnike se priporoča čim več hrane, sploh če so to zelo ješči psi, kuža se bo veliko več nagrajeval, veliko večja stimulacija, nagrajevanje bo to, tako da ponavadi se uporabijo kakšne šnovke, nekateri kuže, ki imajo rajši žogice, se lahko da hrana notri žogice, bo priboljšek oziroma briket padal ven iz lukne, ali pa kakšne druge miselne igrače, ko se potem tudi razlikuje po raznih stopnjah zahtevnosti. Kako pa izberemo tiste priboljške, tisto motivacijo, ki jih bo spodbudila k iskanju? Zdaj, to je čisto odvisno od vsakega kužaka spet posebej. Nekateri delajo dovolj dobro na briketeke, nekateri imajo rajši kekseke, nekateri bolj mesnate priboljške. Je pa na nas kot lastniki, da potem prepoznamo, kaj kužaku bolj diši, kaj bi on raje iskal, kaj bi se on raje nagrajeval in potem tudi lahko probamo različne vrste priboljškov. Moramo potem to količino priboljškov, ki jih najde z tem delom, nekako preračunati tudi v obrok, ki ga zaužije, da tega potem ni preveč? Veliko krat se zgodi, da kuže, ki bi jedli pa jedli samo priboljške ves dan. Priporočljivo je, da priboljški ne presegajo več kot 30% dnevnega obroka. Zdaj pa recimo, če kuža dobi določeno količino briketekov, surove hrane, peletov, je potem tudi fajn, da se toliko zmanjša količina dnevnega obroka, da ne kuža tisti dan preveč hrane zaužije in potem vodi do kakšnih prebavnih motenj.